Boris, pozdravljeni. Pozdravljeni. Danes ste imeli v Kavčku delavnico na temo zdravje v nas. Delavnica za ohranjanje in povrnitev energije, mladosti in vitalnosti. Pa deva ostati nekoliko pri naslovu. Pravite, zdravje je v nas. Ali je zdravje v ljudeh tudi takrat, ko se srečajo z boleznijo? Ja, moramo ta prvo sploh vedeti, kaj zdravje je. Da v bistvu lahko na to odgovorim, je potrebno povedati našo definicijo zdravja, oziroma pojasno zdravje gledam. Se pravi, zdravje, to je v bistvu določeno stanje zavesti. Na osnovni ravni ljudje dojemamo, da je zdravje odsotnost bolezenskih simptomov. Na višjem nivoju se zavedamo, da nismo zdravi, če tudi nimamo nobenih bolezenskih simptomov, če naše misli, čustvovanje oziroma smo nesrečni oziroma nismo v harmoniji z samim seboj in z drugimi. Se pravi, govorimo o odnosih, medsebojnih odnosih in tako naprej. Na najvišji ravni pa se zavedamo, da v bistvu je določeni bolezenski simptomi, da so to v bistvu, da je telo kot zemljevid, ki nam pove, kaj se z našo življenjsko energijo dogaja. In to je tisto, in dejansko na tej ravni se točno zavedamo, da so to tako imenovane karmične kode in da mi moramo te stvari sprejeti, ker nam to kaže pot v življenje. In ko to sprejmemo, v bistvu širimo našo zavedanje, našo zavest in s tem širimo tudi v bistvu občutek ljubezni v sebi, do sebe in do drugih. Sami ste predstavili dve življenjsko nevarni bolezni. Na katerih nivojih je potekalo vaše zdravljenje? Ja, absolutno na vseh nivojih. V bistvu, čeprav je bila v tej fazi predvsem močna prehranska sprememba, je dejansko tudi na čustvenem, na fizičnem, se pravi fizičnem, čustvenem, mentalnem nivoju se zelo veliko dogajalo in posledično seveda tudi na duhovnem nivoju. Prva in najbolj osnovna stvar, ker v bistvu mi vemo, da se ljudje pozdravijo na veliko različnih načinov, je, da spremenijo način življenja. Se pravi, tisti moment, ko spremenimo način življenja, se stvari lahko začnejo dogajati. Danes je v javnosti veliko govora o tem, kaj naj bi bil in kakšen naj bi bil idealen način zdravega življenja. Mnogi zagovarjajo različne tipe oziroma pristope k prehrani, veganska, vegetarijanska, presno jedstvo. Tisti, ki zagovarjajo tradicionalni pristop, da se vse je. Eni zagovarjajo veliko športa, drugi pravijo, veliko športa škoduje zdravje. Glede na vaše življenjske izkušnje, kaj menite, kaj je ta pojem zdravega načina življenja? Kaj je za vas zdrav način življenja? Zdrav način življenja za mene, tako sem že prej povedal, da si v harmoniji s seboj, z okolico, s svojim telesom, s svojim misli, s svojim čustvom in pa najbolj pomembno s svojim življenjskim poslanstvom. Se pravi, če imaš ti življenjsko poslanstvo, se pravi, da je tvoja kreativna ustvarjalnost, da uživaš v življenju, da izražaš tisto, zaradi česar si se v bistvu rodil, potem v končni fazi morda niti ni toliko pomembno, kaj jemo. Ampak temveč je pomembno, v kakšni vibraciji smo. Nivo naše življenjske energije. Se pravi, če smo v visoki vibraciji, ker jaz ne zagovarjam pozitivno pa negativno. Jaz zagovarjam samo visoko vibracijo in nizko vibracijo. Se pravi, visoka vibracija je ljubezen, harmonija, sočutje, radost, igrivost in tako naprej. In nizka vibracija je pa pač strah, jeza, ljubosumje, nevošljivost in tako naprej. Se pravi, če dam konkreten primer, recimo zgodi se eno stereotip zgodbo. Zgodi se, da je frajer kupil glih najnovejši avto in ne bodi ga treba, so njega zaleti na ženska. To lahko rečemo, da je to zelo negativna izkušnja, je tako? Tako, ja. Potem pa, ko se pomeri pač njegov nov avto stočno in tako naprej, pa pogleda to mladenko in se začne nekaj v srcu dogajati. Se zaljub, se poročita, imata otroke in tako naprej. Se pravi, na to lahko gledamo kot negativno izkušnjo. Ne morava. Se pravi, lahko gledamo na stvari, ki se dogajajo v nizki vibraciji, se pravi, tisti moment, ki je bila nesreča, je bila nizka vibracija in potem, ko je ta iskrica preskočila, je pa visoka vibracija in to je osnova vsega. Torej, če mi izražamo visoko vibracijo, to pomeni recimo v Indiji, jogi, ki so visoke vibracije, se pravi, v harmoniji z vesoljem, z ljubezni in tako naprej, lahko jejo oziroma pijejo strup strahnine ali kaj podobnega in jim nič ni. Medtem, ko nekdo drug lahko pazi do milimetrna prehrano, se točno do določenih prehranskih modelov drži, pa se zgodi v bistvu, da zboli in mogoče se odide z tega planeta. Ključ je torej v harmoniji. Ja, vedno. Upravljanje življenjskega poslanstva, izžarevati svojo ustvarjalnost, biti srečen v življenju. Jaz pravim tako, če bi Bog dal samo en nasvet oziroma eno zapoved, kaj mislite, kaj bi rekel? Jaz mislim, da preko bodi srečen, ker takrat, ko si srečen, največ narediš za sebe in za cel svet. Hvala za vaše razmišljanje, gospod Denis. Hvala za vabilo.